Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lep pozdrav iz studia Idrijskih novic. Gostja v današnji oddaji Aktualno je Maruša Petrovčič, zlata maturantka, ki jo prav lepo pozdravljam v našem studiu. Dobrodošli. Hvala. Povejte nam za začetek, kako se počutite kot zlata maturantka? Kaj pa vem, v bistvu težko opišem, ampak no ja, bil je kar razburljiv današnji dan. Ja. Moram povedati, da je bila to zame kar nepričakovan dosežek in no, zaradi tega pa mogoče še toliko slajši. Niste pričakovali, kako pa je sicer potekala matura letos? No ja, že same priprave so bile precej drugačne kot prejšnja leta. Torej, v bistvu velik del je potekal prek torej nekih spletnih portalov, preko katerih smo se slišali s profesorji in so nam potem v bistvu oni po svojih močeh razlagali snov. Smo bili pa v bistvu v veliki meri odvisni tudi sami od sebe, torej, da smo se res spravili k delu in v bistvu je vsak odgovoren za svoje dosežke, v bistvu no, vse kot vsa leta. Matura kot sama pa pač še en zoprn del, ki ga pač moramo pregristi. Zdaj, ko gledam nazaj, dejansko se mi zdi pač nič posebnega. V bistvu pred začetkom smo si vsi rekli, smo mislili, da ne bo nikoli mimo, ampak ja, no, smo preživeli. Ampak ta okoliščina te epidemije COVID-a in ta pouk nadaljava vas je pravzaprav prisilil v to, da ste malce predozorili v smislu samostojnosti? Kaj pa vem, mislim, tisti, ki nekako niso bili zreli prej, v bistvu, no ja, mogoče je bil to nekako streznitveni moment, ampak kaj pa vem, no. Od vsakega posameznika čisto odvisno. Nekateri so mogoče se spravili k sebi in pač se lotili dela, v bistvu tisti, ki se jim pa niti ne gre za ocene, pa pač verjamem, da so v bistvu se toliko potrudili, da so naredili, to je pa tudi to. Ena točka vam je zmanjkala do rezultata, kjer bi imeli vse možne točke. Ja, ne sprašujte me, kako je to možno, pač ne vem. Pa veste, pri katerem predmetu? Ja, pri angleščini. Ampak me niti ne čudi, ker ja, no, angleščina ni ravno moja močna točka. 4 leta na gimnaziji, s kakšnimi spomini ste zapakirali to obdobje? Vsekakor z lepimi. V bistvu, predvsem se mi zdi, da sem se naučila ceniti bližino šole. Torej, v primerjavi s tem, da gremo zdaj v Ljubljano, je to se pravi bil luksus. In pa mogoče to dostopnost profesorjev, o kateri že prej in potem vsi govorijo. Ampak je dejansko resno, v bistvu se vzame čas za vsakega posameznika, sploh zdaj med karanteno, ko smo bili doma, ves čas smo brali sporočila, če kaj samo napišite, bomo takoj pač se dogovorili za sestanek. In v bistvu, ja, lepo obdobje življenja. Rekli ste, da angleščina ni bila vaša prva izbira med predmeti, kateri pa so vam bili vendarle najbolj všeč? Ja, jaz sem bolj naravoslovni tip, tako da verjetno matematika, kemija, to recimo, no. Tudi zato ste sodelovali na številnih tekmovanjih, tudi nekaj nagrad ste dobili. Povejte, katere? No, stvar je taka, da v bistvu še sama ne sledim tem v bistvu dosežkom, no, ker nekako tekmovanja zame niso nekaj, česar bi se udeleževala, zato ker se želim dokazati, ampak v bistvu kot izziv in v bistvu preizkus same sebe. Tisti list papirja na koncu mi pač ne pomeni toliko kot mogoče sam proces in pa tisto, da pač se postaviš v neko situacijo in res razmišljaš. Ampak občutek je pa najbrž dober, da si opažen in da so dobri rezultati. Da si opažen, mislim, to ne, no, drugače se ne bi bila tukaj. Ampak
v bistvu sam pri sebi imaš največje zadoščenje. No. Pač to zmorem in mi je uspelo. Zasledil sem tudi podatek, da ste sodelovali v projektu Dijak Dijaku. Pomagali ste učencem pri matematiki, fiziki, kemiji. Kako poteka to? V bistvu je šlo najbolj za matematiko. Skratka, dijaki potrebuje pomoč, pač se pravi, te nekako kontaktira in se potem zmenite za v bistvu neko srečanje, kjer potem te pač vpraša vse, kar mu padne na pamet. V bistvu v veliki meri gre za to, da je to nekako pred testi in potem v bistvu še neke zadnje stvari, ki so pač nejasne, razčistiš po najboljših močeh. Najdaljše počitnice sedaj so pred vami. Kako jih boste izkoristili? Ja, upam, da čim bolj v naravi in pa se pravi, da naredim tisto, čemu sem se odrekala zdaj to letom in pa v bistvu med karanteno, ko smo bili pač zaprti v hiši. Ja, zdaj je čas za vse to. Kam pa jeseni? Na elektrotehniško fakulteto v Ljubljani. Lepo. Povejte nam, kje se vidite čez 20 let? Po pravici povedano nikjer. Ne vem, bom pustila nekako se presenetiti in bomo videli, kaj bo prinesel čas. Povejte nam pred koncem še to, s čim se v življenju pravzaprav še ukvarjate, razen tega, da ste hodili na to gimnazijo. Kaj berete, kakšno glasbo poslušate, se ukvarjate s kakšnim športom, hodite v glasbeno šolo? Ja, se pravi, glasbeno šolo sem obiskovala precej časa. V bistvu, no, če smo pri branju, se pravi, berem veliko in zelo rada. V bistvu pa zelo odvisno od navdiha. Pač dobre knjige so dobre knjige in se pravi, v bistvu iščem nekaj, kar zapolni čas in pa v bistvu z branjem živimo nekako življenje drugih ljudi, ki jih pač sicer ne bi mogli. Tako da ja, nekako branje je še vedno najljubša oblika preživljanja prostega časa. Poleg športa, ja, no, šport je pa se pravi. Katera panoga? Vse, kar se dogaja v naravi. Nekaj časa sem trenirala badminton, zdaj pa v bistvu, no pač, sem prenehala pred kratkim. Maruša Petrovčič, hvala za obisk v našem studiu. Želim vam vse dobro v jeseni na univerzi, kot tudi v nadaljnjem vašem življenju. Hvala. Vam, spoštovani gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost.